Gospod Boštjan Partlič je prišel sem z namenom, da malo podebatirava, kje bi bilo možno sodelovati, se morda prijaviti na kakšne evropske razpise in pa povezati okoliške občine tudi z občino Maribor. Lahko rečem, da tudi iz Ruš sem že dobila nekatere pobude enega izmed svetnikov in upam, da bo prišlo do nekih sodelovanj v prihodnosti na področju tudi aktivnega vključevanja in participacije mladih pri odločanju v lokalnih skupnosti. Saj to je tudi glavni cilj Evropske prestolnice mladih, da se mladim dajo možnosti, ampak to pa mora zagotoviti sprva občina, potem pa dati možnosti tudi ostalim mladinskim organizacijam. Glede na to, da imamo kar precej društev, katera so kar aktivna, ampak koliko sodeluje z drugimi občinami in z to regijo, je bolj klavrno, zato mislim, da bi bilo potrebno vključiti čim več mladih za te regije, ne samo Maribora in Dupleka in Ruš. Seveda pa danes mi nismo rekla nič, pa podpisala nič, pa ne moremo tega narediti, ne. Sma se pa pogovarjala o možnostih, o njihovih aktivnostih in sproti se bomo dogovarjala, kako je, kako bo potekal program in vse nadaljna aktivnosti glede Evropske prestolnice mladih? Program je teoretično že bil v bistvu v grobem zastavljen samo prijavo Evropske prestolnice mladih, katerega pa treba sedaj implementirati in praktične dele noter vnesti, kdo bo sodeloval. Kot veste, to treba z javnim razpisom potem tudi pozvati mladinske organizacije in pa samo organizacijska struktura, ki bo to izvajala, bo tudi vzpostavljena v kratkem, torej začetku pomladi. Tole predstavlja bistvo današnje srečanje in izjava nek niz nadaljnih dogodkov, kako bi se lahko tudi ostali vključevali, da ne bi bilo narobe razumljeno in pa da skupaj začnemo neko pot sodelovanja z vsemi.